odrasli skauti smo se odeležili po delitvi luči miru iz Betlehema v avstrijskem Šentjurju ob Dolgem jezeru. Letos je to že 10. jubilejna podelitev sprejem luči miru Alpe Jadran. Pripeljali smo se iz ljubljanske smeri, bilo nas je 33 in kar lepo veselo na avtobusu. In iz celjske smeri bilo jih je 35. Ob prihodu smo bili presenečeni ob velikosti gradu, kjer na dvorišču stoji veličastna cerkev svetega Jurija. Ogenj veličnih ognjiščih nas je pričakal s toplino, kot tudi gostitelji avstrijski odrasli skauti. Prišli smo tudi skauti iz Italije, Hrvaške. Skupaj nas je bilo 300. Bili smo deležni peciva, čaja, kave. Ta glavni vseh štirih držav regije Alpe Jadran so imeli kratki sestanek. Ob 12. uri pa se je začel program z pozdravom in z navodili. Pozdravil nas je koordinator Alpe Jadran Georg Štrafela in njihov župan. Po končanem programu in predstavitvah smo se podali v veličastno cerkev svetega Jurija, kjer nam je ob lepem petju mladinskega ansambla sveto mašo daroval gospod škof dr. Alojz Švarc, ki nas je pozdravil tudi v slovenskem jeziku. Po sveti maši smo si še podelili lučko miru. Podelili smo si jo med sabo. Najprej je prižgal Georg Štrafela, potem pa je lučka romala od skauta do skauta in smo si prižigali lično izdelane lučke, ki smo jih dobili ob vhodu v cerkev pred mašo. Po podelitvi in po petju v cerkvi smo se podali v jedilnico, kjer so nam postregli z odličnim golažem in pijačo. Po kosilu so sledile zahvale in obljuba za naslednje srečanje 2012, ki bo nekje na Hrvaškem. Zaželeli smo si še vesele božične praznike in srečno novo leto, ter se ob prekrasnem sončnem zahodu, ki je obarval oranžno nebo, podali proti domu. Iskrena hvala gostiteljem za vse. Im Rahmen Alpe Adria, im Rahmen der Friedenslichtverteilung zur 10. Friedenslichtverteilung herzlich begrüßen hier in der Kirche St. Georgen am Längsee. Und ich darf recht herzlich auch den Bischof Dr. Schwarz begrüßen und
wir freuen uns jetzt auf eine schöne Messe und dann auf die anschließende Friedenslichtverteilung, damit das Friedenslicht auch hinausgeht nach Italien, Slowenien, Kroatien und natürlich auch in Österreich weiter verteilt wird. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Friede sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Prosrčno vas drage skautinje i dragi skauti, tukaj ve Šentjuru pozdravljam dobrodošli. Dobri Bog, prosim te, da luč miru ne ugasne, razširijo povsod, čeprav tega vedno nismo vredni. Pol damo. Jaz ga bom naredil za davko doma, več ne bom sam ga dobil. Dober tek, da? Ja, kje ti hodaš? Kako naše? Kje hodaš? Nikjer ga ni bilo. Evo, vse v kul. Stoj, se začel usijati, ne? Bolje, da? Sergio, Hehehehe